Kako jim je sosed Vratovinc prepustil ledino? Če bi zjutraj peteline zapel, bi še vsi drnjohali kot trnjulčica. Kljub temu, da dedek Bedenko, upokojeni marinar, o sebi pravi, da ima rahu spanec kot na barki. Hej, vajenca, po konci! Rana ura, zlata ura! Ja, sem že čisto pozlačen. Jajo, greva. Jutri bom tudi jaz tako hitro kot pajo. In dedek Bedenko, ta počne vse z mornarskim premislekom. Meni hitro vstajanje ne dene dobro. Predvsem pa moramo vsem še malo mi že razmisliti. Ali ga slišite, kako globoko premišljuje? Ko je pomladni veter dodobra pometel obzorje, se je že v sveti neži prikazalo sonce vsej svoje lepoti. Otroka je popadla spomladanska utrujenost. Da bi pomladni vetrček zapihal okoli ušes. Da bi se napili sveže studenčnice. Ko bi prenehala uganjati kozlarije in bi raje premislila, kje naj sejemo. Bedenko je pomlad dišala čisto po drugih rečeh. Noben kmet nam ne bo dal najem niti ozare, niti njive. Čez nekaj časa pa mu je šinilo. Edinole, če bi sosed Vratovinc, mesar, veleposestnik in kmet vse v eni osebi, če bi nam on dal najem njivico pod gozdom. Od besed k dejanjem je pri marinarjih kratka pot. Vajenca, hej, na delo, migat! Sam se je lotil najtežjega posla, prepričevanja skopuškega Vratovinca. Ja, od župana ste kupili rodovitno zemljo pri ribniku, dragi sosed. Ledino pod gozdom že 3. leto puščate v nemar. Tam je polno kamenja. No, kaj, ko bi jo prepustili nam? Kepa. Nikomora. Kaj pa, če bi ravno letos želel to njivo obdelati, Ja, res nam morate tisti košček pod gozdom prepustiti. Jaz sem namreč tja že poslal jaja in paja pobirat kamenje. Takaj te reč, prekle zakurenk, na mojo zemljo ne bo stopila tuja noga. To je moja zemlja. To je moj kamen. In gorje si ga tistemu, ki tega ne upošteva. Pazit, stop. Ja, kaj nisem padel v bajer? Je to res voda? Na moji, na županovi njivi? Ja, odkud pa se je vzela voda? Saj ne gledeš? Zapornica. Pokvarila se je zapornica. In voda mi bo odnesla v rodovitno zemljo z moje njive. In ravno zdaj, ko prihaja pomlad, ko bo treba sejati in bo treba saditi, Pomoč! Kdo bo rešil mojo njivo, ki sem jo kupil od župana za težke tisočake? Dedek Bedenk pa je premišljeval, kaj naj. In ko je zaslišal Vratovinca, kako razsaja, je nekaj pogruntal. Kamen. Le jajo, deda gre. Dedek?
Počakat. Vajenca počakat s kamenjem. Začnita migati šele na moj znak. Ko vam bom dal znak. Ja, prav. Še 3 kamne dej. Dobro. Ja, opazujem vas, sosed Vratovinc, in ugotavljam, da boste poleg mesarstva in veleposestništva opravljali tudi dejavnosti povodnega moža. Tu ni več pas, sosed Bedenko, se bom imel namesto drago plačenega polja močvirje. Pa bi odstopili ledino pod gozdom tistemu, ki bi zajezil vodno ujmo. Če teče Vratovincu voda v čevlje, takoj mehak, deda Bedenko pa brž zapečati kupčijo. No, pa udariva Vratovinc. Že greva. Greva. Fanta sta tu, kot bi mignil. Zdaj pa hitro, kot bi vama gorelo pod petami. No, 3. Sej, voda je še hujša kot ogana, ne, deda? Vsi so bili veseli, da je ledina pod gozdom njihova. No? In spet se je pokazalo, da dedek Bedenk, odsluženi marinar, ni po župi priplaval. Kamelje. To bi si lahko tudi jaz sam izmislil. Prekle za kurenk. Kako sem se samo pustil nasmolit. Saj sem jim prepustil njivo za en sam voz svojih lastnih kamnov.